Pozdravljeni, sem Ines in vi gledate Dancers Live Stories. Danes je z mano Katja. On vam je bil ena taka velika inspiracija. Kaj pa drugače nasplošno za vaše koreografije? Kje najdete običajno inspiracijo? Včasih se nam zdi, da mogoče kakšna stvar pride samo od sebe, ko poslušava kakšno glasbo, ne vem, ali teče, ker se ukvarja tudi s tekom in maratoni in preteče nazaj in reče: Katja, spet sem slišal eno dobro skladbo in mi jo predvaja, pa je mogoče skladba tista, ki me navdahne. Včasih je mogoče kakšen motiv iz narave, ki ima neko obliko, ki v moji glavi začne povzročati neke spremembe in neke ideje. Včasih je to knjiga, beseda, stavek. Tako da se mi zdi, da zelo različne stvari, predvsem se naj pa dotaknejo v življenju dogodki ali pa stvari, za katere se nam zdi, da mogoče se premalo o njih pogovarjamo ali pa so premalo izpostavljeni in se nam zdi, da bi mogoče pa lahko preko plesa in preko neke zgodbe opozorila na to, da bi se ljudje zavedali določenih stvari ali pa se pogovarjali o njih ali pa mogoče drug drugemu pomagali ali pa kakorkoli jih spravili na dan pa nekako na ta način. Življenjske dogodke velikokrat prizoriš v plesu. Kaj pa sam ples? Kaj te je pa ples naučil mogoče, kar uporabljaš tudi v vsakdanjem življenju? Discipline. Ples je trening. Se pravi, če hočeš res ustvariti neko dobro koreografijo in neko dobro predstavo, je potrebno ogromno ur v dvorani, prilagajanja, treninga, popravljanja, v bistvu sobivanja z ostalimi plesalci, če gre za predstavo, v kateri je več plesalcev. Tudi tega, da znaš presoditi, kaj kdo zmore, kaj lahko vključiš v to predstavo. Se pravi, v prvi vrsti discipline, v drugi vrsti, da je ples res nekaj, kar, saj jaz vedno tako rečem, zdravi. Zdravi dušo, zdravi telo, nasmeje v smislu, da da neko energijo. Naučil me je tudi tega, da je treba vztrajati, da tudi če nekaj ne gre, če dovolj dolgo vztrajaš, čez čas v bistvu to postane lažje. Naučil me je mogoče tudi svobode, da razmišljam širše, da razmišljam drugače, da ne vem, cenim vsak trenutek v dvorani, vsak trenutek so plesalci, vsak trenutek na odru in da je, ne vem, življenje lepo ravno zaradi tega ustvarjanja in povezovanja ljudi med sabo. Tega združevanja predvsem, tudi združevanja različnih ljudi med sabo. Kje pa vidiš izzive zase še naprej v prihodnosti? Zagotovo si želim obiskati čim več različnih tečajev ali pa klasov v tujini, pa tudi pri nas, zato ker se mi zdi, da se plesalec ves čas uči in če zraven dela res različne stile, se pravi, jaz recimo vedno rečem, da je osnova zame balet in se mi tudi zdi, da je balet ena taka stvar, ki res vsakemu plesalcu da zelo trdne temelje, da lahko nadaljuje potem v katerikoli plesni zvrsti. Če pa se izobražuje in obiskuje različne tečaje, pa v resnici dobi toliko enih znanj in toliko enih različnih idej za gibe, kaj telo zmore in kaj telo lahko navzven pokaže, da se mi zdi, da je moja prva prioriteta to, da želim se čim več izobraževati v različnih stilih, spoznati različne stile in to tudi zdaj počneva v Bruslju. Druga stvar, da želim ustvarjati nove predstave. Letos poleti se bom lotila 2 spet projektov, ena spet nove plesne pravljice, ker s plesno pravljico vsako leto pomagamo Rdečemu križu, se pravi otrokom z Rdečega križa in tudi različnim skupinam otrok. Želim tudi začeti ustvarjati novo svojo predstavo, podobno kot sta bili Življenje, vrednota in Project X. Pa seveda veselim se sodelovanja z različnimi plesalci, ki se bodo na novo učili in priključili naši predstavi, ali pa tudi kakšne povezave, ker se obeta, da bomo v aprilu dobili verjetno obisk 2 plesalcev, ki sta plesala v Cirque du Soleil in bomo izvedeli verjetno plesno delavnico, če se bo vse išlo tako, kot se mora. Poleti pa tudi kakšne intenzivne klase, verjetno bom povabila tudi svojo učiteljico v Bruslju, pri kateri v bistvu pravzaprav pleše modern. Če bo to vse izšlo, da bi na koncu avgusta prišla k nam in mogoče naredila ta začetni uvodni plesni del, predno plesalci začnejo spet novo sezono. Tako da načrtov je veliko, bomo videli, kaj se bo išlo. Tudi predstava Življenje, vrednota se nadaljuje, tudi izven meja Slovenije. V bistvu nas zdaj čaka do poletja, mislim, da še 3 ali 4 predstave po Sloveniji.
Dogovarjamo se v Bruslju, bila sva pri veleposlaniku, ki je močno podprl najino idejo in se zdaj tudi tam s Slovenci povezujemo in iščemo ustrezno gledališče in termin. Tako da, če se ne bo zgodil do poletja, se bo pa verjetno zgodil naslednjo jesen. V jeseni imamo že podpisane pogodbe in rezervirane termine za nekaj predstav v Sloveniji. Se pa odpirajo tudi možnosti v drugih državah, tako da prevajamo besedilo, tako da jaz upam, da bomo mogoče nadaljevali tudi kje v Španiji, pa mogoče še kje drugje, tako da ja, si želi pa v Tuzli, tako da gre naprej, predstava gre naprej. V vsem času, kar plešeš, zagotovo se je našel kak prepoznaven gib, ki ga ali imaš najraje, ali ga vedno narediš. Ja, če bi vprašala Alberta, bi me verjetno oponašal, ja, v kakšnem gibu. Ampak se mi zdi, da delava vedno, oziroma jaz vem zase, da delam to, če bi nekdo analiziral vse moje predstave, bi verjetno ugotovil, da vedno nesem delček iz prejšnje predstave naprej. Včasih preko koreografije, preko enega dela koreografije, nekega giba prepoznavnega, nekega dela glasbe, mogoče tudi glasbo, če sem jo v prejšnji predstavi uporabila kot koreografijo, jo mogoče v naslednji v veznem besedilu ali v zaključku. Včasih pa tudi kostumsko, da pač nek kostum iz prejšnje predstave uporabim, nadgradim v naslednji predstavi. Seveda pa nobene predstave ne bi bilo brez naših plesalcev, tisti, ki se nam pridružijo, zato smo zelo veseli, če se nam še kdo pridruži in če je kdo pripravljen v bistvu z nami iti to pot, ki je sicer težka in naporna, ampak se mi zdi, da na koncu po vsaki predstavi res dobimo eno tako energijo in se povežemo, se objamemo, se zahvalimo drug drugemu. Tako da imamo res te plesalce izjemno radi in smo postali kar ena taka povezana družina. In tudi oni prispevajo velikokrat kakšen gib. In potem ta gib postane nek prepoznaven znak in ga potem dodajamo na ta način. Se mi zdi, da to. Zato smo pa veseli novih plesalcev in plesalk, pa tudi novih gledalcev in si želimo, da bi nas prišlo gledati čim več ljudi, ker s tem v bistvu so dobrodelni in pomagajo, naredijo nekaj dobrega. Tako kot je bilo zdaj v španskih borcih za 14. februarja Valentinovo, tak dan smo bili res veseli, da je bila polna dvorana, ker so s tem pokazali, da so v bistvu ta dan posvetili tudi nečemu dobremu. Ljubezni do drugih, tako, ne samo do najbližjega partnerja. Tako. Katja je za vas pripravila tudi en krajši izziv, da par njenih gibov preizkusite tudi sami. Ja, v bistvu je to iz ene izmed koreografij Življenje je vrednota. Ponavadi to koreografijo učim pravzaprav na začetku, ker je ena izmed težjih v smislu, ker je samo na tleh, se ne ostanemo, ampak je projekcija in hkrati ples. In je mogoče izziv zaradi kovkov in vseh teh stvari. Tako da mogoče je to izziv bolj za plesalce, ampak hkrati seveda lahko vsak poskusi. Katja, najlepša hvala, da si se mi danes pridružila. Z veseljem bomo še naprej spremljali tako Življenje je vrednota, kot tudi tvoje nadaljne projekte. Hvala lepa. Srečno, se vidimo.